3, 2, 1, dai! Oh! Ok. Živjo. Tokrat iz Tesle Y Performance model, se pravi une s 530 plus konji, 3,8 sekunde do 100, štirikolesni pogon, ni da ni. Celo ogrevan volan, sedeži itak, sprednji, zadnji. Vse je možno, kar se da, razen onega, ta najhujšega full self-drivinga. Ampak recimo v tem trenutku avto sam drži smer in vse. Tukaj se lepo vidi po črtah. Skratka, jaz se lahko zelo na miru posvetim temu, da povem kaj o temu avto. Ne bom veliko razlagal, zato ker večino monetek že veste, in gre bolj tukaj, kako bi rekel, na nek način za moj vtis. In jaz v bistvu nimam nekih pripomb, ne, da bi rekel, a glej, to, pa ono, pa levo, pa desno. Edino, kar je pač to, da za moje potrebe je ta avto prevelik. Res, ne rabim toliko velikega avta, ne hodimo na okrog toliko. Tudi, ko gremo na počitnice, nimamo toliko stvari s sabo. Teh 500 km do meta, pa koliko ima uradno, še malo več. Ne. Tudi praktično ne rabim. Pravzaprav nisem ciljna publika za ta avto. Ne. Da o 530 konjih sploh ne govorim. Da se je izklopil. Da moram malo pospešati, da bomo lovili spredne. In da spet dela naprej. Skratka, je avto, kateremu lahko rečeš, da je tudi mogoče statusni simbol na nek način, ali pa tudi ne, kaj pa vem, ne. Recimo po performansah, ne, BMW M3 stane bistveno več. Tudi imam placa in noter in vse, kar zdravim paše. Tako da, v bistvu je to en tak krasen, velik družinski avto z vsemi možnimi stvarmi, ki jih pričakuješ. Mene je zelo všeč odzivnost na telefonu. Ne? Tisto, kar recimo zamerim Volkswagenu, Nissanu in ostalim. To ima Tesla krasno poštimano. Končno sem mi povedal, da je tukaj tipka, s katero lahko vklopim brisalce. Pošpricam šipo, če je treba, ne, koliko je zdajle. Vse ostalo deluje avtomatsko in deluje zelo dobro. Vključno z izklopom, dolgi ključi. Praktično, se pravim, ni pripomb na tem avtom. Ne. Razen cene, ampak cene so pač kakršne so v tem trenutku. Tako da, ne, to je bolj kot ne to v tej Tesli. Ja, se lovim sem pa kaj s kakšno zadevo, še vedno, ko ga izklopam iz polnilnice, iščem gum za izklop. Potem, kaj še kaj tazga? Ne, to je bolj kot ne to. Skratka, take čist mehne drobne malenkosti, ki ti načeloma ne grenijo življenja. Ne. Poraba. Evo, to je edina stvar, na katero bi se lahko pritožil. Ampak zdaj je tak zimski čas in zdaj je poprečna poraba s tem avtom okrog 20 kW na 100 km. Nissan Leaf ni prav bistveno boljši, ima jih tam okrog 17. Medtem, ko je bil up, ko je bil res, res zelo velik šparovček, ki jih je imel okrog 14-13 tam nekje. Skratka, poraba je relativno velika. Evo, to je to. Brisalci še kar delajo. Do naslednjič.